Dobrodošli v četrti oddaji Flowcasta. Danes z nami eden edini Raski. Bravo. Raski, za začetek bi te prosil, da se nam malo predstaviš. Sem Lan pod imenom Artist, prihajam z Maribora, star sem 25 let. Za glasbo se že ukvarjam redno od 2019. Tukaj sem že drugič, tako da upam, da bo zdaj uspešno. Drugače pa nič, kaj bi povedal. V prostem času se rad ukvarjam s športom, pa s produciranjem, tako da študiram fizioterapijo oziroma zaključujem študij, pa delam kot reševalec, tako da to je to. Raski, kaj te je prvotno potegnilo v elektronsko glasbo in elektronsko sceno? Pa jaz sem že od malih nog v bistvu poslušal to muziko, zaradi tega, ker se pač moj ati ukvarjal z glasbo in pač, ne vem, nekako je bilo to in the family. Pol pa, kako se je začelo, je bilo 2019, ko sem šel na svoj maturantski izlet. In pač tam se mi je zdelo cool, ko sem pač gledal DJ-ja, pa sem rekel pač, da bi jaz to rad probal in pol se je počasi to razvijalo, no. Nabavil sem pač svojo prvo mešalko, oziroma babi mi je posodila denar, tako da babi je bila zasluga tu. Bravo, babi. Ja, hvala. Isto za FL Studio, ko sem dobil za produciranje, tako da ona je v bistvu zasluga. Pol me en kolega učil, Nejc, hvala njemu za živce, za vse, kaj si je, pač da si je stal tam z mano. Pol pa je pač tako počasi, no ne vem, vaja dela mojstra, tako da takrat sem imel to neko malo mešalko, pa sem pač vsak dan špilal gor. Ja. Kako so pa tvoji bližnji reagirali, da si začel z produciranjem in z DJ-janjem? Mislim, ko sem se začel ukvarjati z glasbo, je bilo pač tak, noben ni zdaj, niti jaz, oziroma meni je bilo interes, da bi pač se to nekako bolj resno ukvarjal, ne, doma so bili pač ok, neki hobi, nismo zdaj to nekako tako bolj resno jemali. Tudi pač s produciranjem, ne vem, niso zdaj neke, ok, podpirali so me, še me podpirajo, ampak ni bilo zdaj neke, da bi bilo kaj, ja, ne, na tega dela, bla, bla, bla. Pač ok, nekaj kot stranski hobi, ok, ne. Zdaj, če ti bo uspelo, če ne, pa pač imaš nekaj za zraven, tako da je bilo ok, recimo, doma so sprejeli. Oči moj tuji posluša tako muziko, tako da, ne vem, edino, kaj pač je mama motila razbijanje, ko sem imel gori, tako da sem si mogel pač pol na slušalke vse kupiti, ker so se vse hiša preveč tresla. Sosede imamo cool, hvala Bogu, tako da sosedi ne komplicirajo, če razbijam, ampak ja, je fajn, no, ja, ok, nekako okolje. Kdaj si vedel, da želiš to početi full time oziroma resno, da bi to nekako uspel s tem v globalnem svetu? Kako bi rekel, jaz sem pač prvo to normalno tako kot rekreativno delo oziroma pač kot neki hobi. Pol s časoma z nastopi, sicer mene 2019 sem jaz takrat začel, pol je prišla glih korona, sem malo izkoristil za produciranje, pa se mi je zdelo ok, sem videl pač napredek, ne, počasi, ker pač na začetku sem delal katastrofa. Pol sem imel par nastopov, tako počasi sem se začel gurati, pa mi je bilo ok, nice, ja, meni je to fajn delati, pač videl sem, da dejansko folk to je vibe z mano pa vse. In sem bil prvo v EDM oziroma stari elektronski, tech house, progressive house. Tam sem imel nekaj časa, pač stagnirost, nekaj časa zaradi tega, ker je bilo preveč konkurence, noben ti ni hotel dodati tak priložnosti. Skozi so me recimo stavljali na warm-upe, pa to pač nisem imel nikoli main time-a, čeprav sem zdaj hvaležen za to, da sem bil na warm-upu, ker sem se tam dejansko največ naučil, kako brati publiko. Pač to je najtežji del delati warm-up, ne, to mi je dalo največjih izkušenj. In pol je bila v bistvu prelomnica, ko sem se je bila 2023. Takrat sem jaz hotel čisto nehati z glasbo, ker mi nikamor ni šlo, pač ok, produciranje mi je šlo, ampak ni bilo to, ne. In sem šel pol na svoj prvi, tudi pač, kako bi rekel, rave, oziroma ko je bila tehno muzika, ne, in tam sem bil tak, ok, feels like home, jaz hočem to delati. Pol pa sem začel počasi v to producirati, pa ko smo imeli par nastopov v Mariboru, sem bil, ok, meni to brutalno gre, pač jaz se filam v tem in takrat sem si rekel pač, da bi res rad nekaj naredil z tega in sem dobil pol počasi, mislim, zdaj skozi leta se je nerealen support odvil, pa pač dosti držav sem že prepotoval, tako da je pol, ampak mislim, da tako lani, aprila, maja proti poletju sem pač vedel, ok, I wanna do this for real. To je bil tak tvoj breakthrough moment, da si zdaj vedel, da... Pač ni bilo tako, kako bi ti rekel, da sem imel neki trenutek, da sem rekel, ok, jaz hočem to delati, samo pol s časoma, bolj ko sem videl neke odzive, pa pač podporo od večjih totih artistov, bi tako, ok, gremo dalje, ne, in pač počasi se je pol to začelo tako razvijati. Tako da je to s časoma, ni bilo nekega danskega odločilnega trenutka, je bil, da nisem končal svoje kariere, ko sem šel takrat na rave, ampak ja, to me pač žena, no, da vem, da delam nekaj ok. Omenil si, da si začel prav z houseom oziroma tech houseom.
Zakaj si pa potem šel v ta hard techno oziroma techno sceno? Mene je tako, pač časoma, pol, ko sem delal muziko, sem bolj rad recimo neke na hard stvari poslušal, ne, oziroma pač hitrejši BPM, pa tako različne melodije, ampak tisti hard techno, ko sem jaz začel poslušati, ko je bil takrat 2023, je čisto drugače kot zdaj, ne. Zdaj je pač vse bolj tako pač nekako posebno, nočem zdaj nič slabega govoriti, vsak ima svoj okus. In sem pač rekel, ne vem, takrat sem enega kolega, ko je rekel, daj, gremo tja, ful je vrej ti bo, ne, pač jaz tega nisem prej tako poslušal. In dejansko, ko priješ tja, ko veš energijo, vse, pa sem dejansko poslušal pol muziko, sem rekel, okej, ne bom zdaj dal čisto bek teh housa, ful sem bil v dilemi, kaj naj naredim. Res, ker sem mislil, da zdaj, če bom naredil neko drugo stvar, da pač bom zgubil svoje fane, oziroma pač tiste, kaj so me poslušali in da bo šla moja karijera dol, ne. Ja. Ampak pol sem dejansko videl, okej, to gre, všeč mi je, jaz bom pač probal, zdaj pač kdo bo šel z mano, bo šel z mano, ne. In tako počasi pol sem čisto odrezal teh house, pač tisto staro moje, ker se to nisem več videl v tem, ker jaz imam na splošno ful energije, pa ko pač rolam, res to je ko meni terapija, recimo. In tako pol sem se odločil, no. Pač veš, ko nekaj začutiš, pa veš, Ja, tega grem zdaj na to. Ja, ko si pač vejo, da je nekaj za tebe, veš, in enostavno to pol je to, no. Kako bi opisal svoj sound nekomu, ki ga ne poznaš in oziroma te on ni še nikoli slišal? Sound kot to, kaj delam? To, kaj delaš. Aha. Jaz ful rad ustvarim neko zgodbo v glasbi, ko jo delam, torej da vzbudi, ne vem, neke emocije, te pripravi na nekaj, veš, tako, ko nekaj čakaš, pa ko prije drop, pač tako različne melodije, ampak jaz ful rad delam, da vzbudim neke posebna čustva v poslušalcu, no, zdaj odvisno kako glasbo se odločim, ali pač malo bolj agresivno ali ne, ampak rad imam, da ni samo nekega razbijanja, da ima dejansko zgodba pesem, da te prvo te, ne vem, ogreje, drop te malo umiri, pol spet tak, no, da je neki story behind it. Ja, eni bi rekli, da je hard techno zelo agresivni žanr, pa pravijo, da eni, da ni melodično, bi se ti to strinjal s tem ali ne? Mislim, zdaj skozi leta pač hard techno, kot hard techno, to ful folk ne razloči, ker so pač različni žanri, ne. Zdaj so določeni žanri, ko so monotoni, pa ni recimo neke zgodbe pa melodije, pa se ne da peti, drugi žanri pa so, ne. Zdaj pač odvisno, dosti ljudi si ne zna razlagati, pač ko čuje hard techno, misli samo razbijanje, ne. To pa pač si moraš malo razložiti, ampak jaz se ne bi strinjal s tem, ker če je prava muzika oziroma če je na pravi način sestavljena, ne, pač ima neko zgodbo, melodije, zdaj pač moraš najti to pesem, vsak ima svoj okus, recimo meni bo lahko nekaj všeč, tebi ne bo, ne, pač različni smo vsi in zdaj, ampak načeloma kot hard techno ne, pač ni samo razbijanje. Ja, seveda. Kako pa izgleda tvoj tipičen proces ustvarjanja nekega komada in z katerim elementom glasbe začneš ponavadi? Ful rad začnem, da najdem neki vrej vokal, da delam okoli tega, ali pa pač ne vem, včasih se mi neka melodija v glavi, pa grem to realizirati. Imam na fonu dosti totih voice memotov iz melodije, ko sem jih pol realiziral, pa sem si žvižgal ali pa nekaj. Ampak kako začnem, ne vem, pač ponavadi je tako, da če zdaj rečem, ok, jaz grem zdaj producirati, sedim za računalnikom 2-3 ure, pa nič ne naredim, ne. Če pa se rečem, ok, grem se učiti, ali pa da neko idejo dobim v glavi, pa začnem nekaj za frkancije, ne, takrat ponavadi nastane recimo brutalen komad, to, kaj je meni všeč, ne, recimo, ko bomo šli en projekt skozi, je to čisto random, ob 10:30 zvečer nastalo, ker se mi je neki liriksi, so se mi v glavi špijali, pač jaz pa moja smo že hoteli iti skoraj spat, bila smo že v pojsi, pa sem rekel, ne, pač jaz moram to realizirati in sem šel pol to narediti, tako da. Tako, veš, random, ni. Tako random, čisto tako spontano. Najboljše pesmi so spontane, pač pri sejem ti, če se jaz zdaj odločim, da grem, zdaj bom šel producirati, v veliko primerih sploh ne bom kaj kreativno naredil. Ok. Kaj to je tako, samo spomniš se in greš delati? Ja, jaz sem delal ful, jaz sem pač kdarkoli. Jaz sem delal recimo ful na silo stvari, pa sem imel v glavi cel cel, ja, moraš producirati, moraš postati konstanten, ne. In sem videl, da sem z večjim odporom šel producirati. Meni se zgodi, da ne vem, teden, dva ne produciram, pač ker se mi ne da oziroma ne se filam. Če mi nekaj ne bo filalo, pač ne bom šel to narediti, razen če imam neki deadline, ne. Ko pa rečem recimo, ne vem, tako sem včeraj zvečer malo delal, pa kaj malo po malo, pa mi je okej, takrat, ko pač čutim sebe, da sem v nekem kreativnem flowu, to mi je okej. Nič ne na silo delam, ker pač ne boš na silo nikam prišel. Ja, začetniki
na začetku To je drugo. moraš iti na silo. Ja, to je drugo. Takrat sem se silil, ampak pol ti pravim, veš, ko imaš že nekak znanja pa to, ker si burnoutan. Če sem cel dan za računalnikom pa poslušam muziko, jaz imam skurjena ušesa. Tako ponavadi delam 1 uro, delam 45 minut pauze ali pa grem nekaj drugega poslušati, ne vem, pač ful se glupo čuje, ampak po vsakem sessionu ali pa po pauzi jaz poslušam malo klasične glasbe, da ti uhe umiri. Ful je glupo, ampak dejansko ful pomaga, res. Ja, ker je bolj umirjeno. Ja, pa čisto druge frekvence so, ne. Pa en kolega tudi dela to, da pred vsakim studio sessionom imaš prav na YouTubeu kao training session for your ears before kao producing, ne, in pač greš skozi določene frekvence, da jih lahko polažje slišiš, pač treniraš uho, da ti določene frekvence čuje, da veš, kaj popraviti v svojem miksu pa to. Ja, valjda. Omenil si, da ko imaš slušalke gor, da se ti ušesa v bistvu skurijo oziroma moti to, ne? Ne skurijo, pač bolijo te oziroma utrujena so. Ne zdaj, da bi me dobesedno bolela, samo veš, ko ti tudi, če se učiš ali pa če pišeš z roko nekaj cajta, ti postane utrujeno, ne, in se uha se mora spočiti, mora se umiriti, ne, malo tišine, vse, da lahko pol spet ker če boš ti cel dan za računalnikom, ne, moraš biti tak razsoden, recimo po 6 urah svoj miksing pa vse, ne. To se krat zgodi, da če greš producirati en dan prej, pa se zjutraj zbudiš, ti vse gre na kozlanje, ker pač je katastrofa vse. Zato se pač dan po dan pol to dela, da, ne, tako se učiš se, cel dan učiš. Mi smo se učili en dan pred izpitom, ampak je lažje, če se več dni zaporedoma učiš, ne, si bolj zapomniš, pa lažje gre pol vse skozi, tako je to. Kaj pa za DJ set, imaš cel cajt slušalke oziroma imaš tiste zaščitne earplugs? Ko rolam ne, ampak drugače tak imam v klubu, ja. To pač ful dosti folka ne nosi tega, samo jaz vam to tak, to res vsakemu priporočam, ali si, imel sem za en cajt, dokler mi niso za rojstni nakupili, jaz sem si na Temuju naročil za 4 evre čepke, ko so isti kot oni lupsi, ko jih imaš preko interneta, ne. In vedno imam to gor zaradi tega, ker je tu je pol, pač ne na te uhe bolijo, ne ti piska v uhah, pa na dolgi rok, veš kaj mislim, ponavadi to ti klubi, kaj so, imajo bolj slabše ozvočenje eni, pa takrat ne upoštevajo glasnosti, koliko je mogel biti limit in ti fraja pač uhe, ne, zato te piska ponavadi noter. In zdaj pač, če je težko se navaditi na čepke, samo ko se navajiš na čepke, ne moreš pol več, pač verjemi mi, da ne boš šel več brez čepkov ven. Kateri del produkcije ti je pa najtežji in če bi nam lahko pokazal, kak je projekt, ki ga trenutno delaš oziroma si ga naredil? Kjer je del, kjer je face produkcija? Ja, kjer je face produkcija. Odvisno, ponavadi zname dropi me zna zabavati, oziroma glavni del, zaradi tega, ker ko delam break pa vse, pa ko delam recimo pač kao build-up pa vse, jaz to ful naredim, tak hype in pol nimam ideje, ker vse porabim tam, ne. Pa moram 2-3 dni počivati, pa včasih imam resen stak po mesec tudi, ne. Tako da, ne vem, drugače projekt... Bi nam lahko pokazal? Ja, čak, jaz moram zdaj to recording stisniti, ne? Ja. Ok. Dobro, čakaj, da to začne snemati. Start recording, ne? Ja. Sada da vidim. Audio bo od tu? Ne, ti boš ta video potem poslal nam. Ja, pač audio, mikrofon. Mikrofon, ja. Kako pa boš vedel? Jaz se bomo sinkali skup. Aha, tu se čuje. Ok, ok, reje. Sada im če dela. Ok, da snema, vrej. V glavnem, toti projekt je krv, kaj boš prišel sem, ali ti jaz obrnem? Lahko pa pokažeš. Tako. Samo jaz ne morem leviče vse. Toti projekt je dansko full funny, zaradi tega, ker je nastal, tako sem rekel, tisto zvečer, ko sem bil in zdaj vam prvo predvajal vokal. Vse je v bistvu nastalo z vokalom. Hvala Bogu, pač to je AI vokal. AI mi je naredil, jaz sem samo lirik se not napisal, tako da je tak. Shit, moram izklopiti. Izolirati ga moram. Sada vidim, kjer je... Aha. Left, right, up and down, feel the bass and come around. Left, right, up and down, move your feet and shake the ground. To je pač vokal, s tem sem začel. Hotel sem malo bolj... Hotel sem, ker sem poslušal Restrikte, da v bistvu njegovi značilni pač značilne njegove pesmi so reverse bass, se reče, torej to je v bistvu taki stil. Imaš kick, v bistvu pač tisti punch, ampak to je samo odrezan del, pa imaš drugi del, ko je v bistvu reverse bass, taki pumping sound, off-beat, ne. In sem pač poslušal njegov pesem referenco Crowd Operator in pač sem začel
z normalno, pač sem hotel, da prvo neko zgodbo naredi, torej da prvo je samo vokal, pol pridejo drumsi, pol pa se tak nadaljuje, tako da recimo tak je zdaj recimo začetek. Left, right, up and down, feel the bass and come around. Left, right, up and down, move your feet and shake the ground. Left, right, up and down, feel the bass and come around. Left, right, up and down, move your feet and shake the ground. Left, right, up and down, feel the bass and come around. Left, right, up and down, move your feet and shake the ground. Left, right, up and down, feel the bass and come around. Left, right, up and down, move your feet and shake the ground. Left, right, up and down, feel the bass and come around. Left, right, up and down, move your To pa zdaj tu gre v bistvu kao v prvi drop, torej gre v build-up, pa se predstavi melodija. To sem porezal vokale, left, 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 se left, right, right. feel the bass and come around. Jaz sem pustil celo pesem skozi, pa lahko gremo pol, sem razložil. Tu pa zdaj prije kao pol za drugi del muzike, oziroma, ko sem hotel, da ni monotono, ne, sem pol dal druge kike, gabber se reče, Ja. taki posebni kiki so, gabber je To je značilno za en drugi žanr, kako jaz vem. To je kao old school hardstyle, Old school hardstyle, ja. taki kiki. Ja, to je. In to pač kao, da nekako pol prije v drugi del je pa kao crowd control, vse boš videl. Tu sem pa zdaj hotel crowd control narediti in pol gre v build-up, fake drop, kao industrijo drop, ko ni tak industrija, mislim pač ni za ona klas, to tako, kaj se zdaj dela. Spet gre v eni fake hardstyle drop, potem pa navadno v vokale, vse boš videl, bom jaz zdaj tu predvajal. To ne bi smel likati cele pesmi, ne, ampak gre. Čakaj, pol gre Ne bi kao smel lika. Ne vem, če bi lahko likal. Ampak nija veze. Feel the bass and come around. To so klasični skriti za industrijo, prav, ne? Pol sem še dodal tu top drugi, kao ko je drugi del kika, še en top player, ko samo tak naredi, čakaj. Samo se čuje, kot da bi nekdo dela. Left, right. To gre normalno. To gre kao out, ven, oziroma ven gre pač v outro, da lahko jaz ven zmiksam. Tako da to je, pač to je nekak ideja, no zdaj, če bi se hotel in-depth poglabljati, bi lahko celi dan tu bili, ampak ja, vse skupaj sem delal, čakaj, da lahko pogledam. Lahko pogledaš. Ja. Ja, 8 ur pa pol je vse skupaj bila muzika. 8 ur pa pol sem vse skupaj delal. A lahko še tu je, da imčeš vam kakve druge projekte? Bi lahko razložil, kaj pomeni industrial kicks, oziroma kaj bi na to pomenilo? V bistvu industrija se je razvijala, stara industrija, to, kar Rockseller dela, je bila full underground muzika, zdaj se jo preveč komercializirali. Industrija, pač razlika med hard technom je to, čakaj, da pač od hard technota kiki so to, ko imajo rumble spodaj, oziroma Aha, ja. ni to teh visokih tonov, ne. Pri industriji kik pa je, kot da bi pač malo, ja, kot da bi po železu taj pogor, oziroma tak bolj agresivni kik je, gled, čakaj, če ga predvajam. Je tako, kot da bi po železu, več je višjih tonov v spodnjem delu. No, zakaj pa to nadja, aha. Razumeš, bolj je crispy sound, Ja. ne, ampak vseeno je rumble spodaj, ampak je več visokih delov, ko so distortani, ne. Zdaj pač ta industrija, kaj se zdaj, ko so neki pipe kiki pa vse, pa ne vem kaj še vse to pač eksperimentiranjem z zvokom,
Ampak meni, mislim, ok, sej in se čuti, samo pač to ni za nekaj, ko bi jaz recimo lahko vsak dan poslušal to lupanje, pa ni to za vsakega, ne. Ja, ni za vsakega, ja. Tako da ja. Kako veš, da je komad enkrat končan oziroma moram finish? nehati snemati. Ja, ok, vre. Moram stop recording, ti moram jaz poslati, ok. Upam, da je zdaj vse posnelo. Pač ne veš, da je končan komad. Ja, kako Ne da vem. veš, da je finish oziroma končaš? Ne vem, pač realno vsi moji komadi, kaj sem jih dal ven, za mene niso končani, ker mi vedno nekaj manjka, samo sem bil do tiste točke, ok, pač poslal sem pol DJ-jem okolje, pa so si zladali, sem bil, ok, pač on ni mi všeč, vreje, ok. No, noben komad, ko verjetno, če bo kdo pač bilo kdo tak producira, ni redko kdaj, da rečeš, fakt, to je to. Samo za en komad sem rekel to. In to je? Od Save the World, ko sem naredil, Swedish ja, House Mafia ja. remix. Pa to, ta mastering, to ti sam narediš vse, celo produkcijo, vse. Mix delam sam, ne? To si vse z mixom, pač kaj je mix, da bodo razumeli. To je v bistvu, da vse zvoke uskladiš, da bo vse lepo zvenelo, da ne bo kaj preglasno, da ne bo kaj pretiho, da normalno frekvence porežeš, da nič se ne prepleta med sabo nizke, visoke frekvence oziroma različnih elementov, ne? Master mi dela Morfej, on mi dela brutalne mastere. To pa je v bistvu, da celo glasbo, torej ti imaš mix narejen, mora biti ok oziroma listenable. Master je samo, da naredi vse glasno, pa skup zlepi, pa še ne vem, kako točno so neki detajli, ampak tako približno lahko razložim, ne. Ampak če je slab mix, ne more biti dober master. Ne moreš ti nekaj narediti glasno, pa vse, če imaš če nimaš vrej skup z mixom, ne. Mora biti vse popolno. Zato imaš tudi mix master inženirist, ne, lahko si ti, ne vem, začetnik, ne znaš miksati, plačaš nekomu, ti naredi mix pa master, pa je to. Koliko pa ti gre to tako približno? Te dosti Zdaj- stane to? Ne, zdaj odvisno, pač ne vem, po mojem je master med 30 pa 100 evrov. Aha. Odvisno od koga, imaš tudi po Jurja pa pol mix pa master. Ja, valjda, razumeš, ne. tisti, ko je že en cajt dela. Ja, ne. to so oni več na nivoju, samo Ja. to so že pol take malenkosti, ko jih pač normalni poslušalci ne slišijo, ampak dela mogoče neke razlike na večjih odrih, na večjih totih zvočnikih, ne, ko imajo različne frekvence, zato je ful pomembno, da je vrej master narejen. Ko greš na nek gig oziroma nastop, kako se pripraviš na to? Mislim, imaš splaniran set ali greš freestyle all the way? Prvo ponovadi pogledam pač tisti, ko me povabijo organizatorje, pač razen če je to domače okolje. Kakšna muzika se ponovadi vrti, kaki folk je, recimo pač malo po slikah pogledam, pa približno probam analizirati ljudi. Drugače pa ne, pač jaz se pripravim set, realno kak si jaz set pripravljam je tak, da jaz sam sebi set, jaz ko rolam sebi, ja, to je za mene terapija, ne. Valjda pač poslušalci na prvem mestu vse, ampak vem, da če bom sebi vred, da ko se za sebe pripravljam set, no, ne, zdaj to, mogoče bo kdo kaj to narobe razumel, jaz dam sebe vedno v vlogo poslušalca, ko se set sestavljam in predvidevam, kaj bi folk rad čul in se na tak način sestavim, ne. Zdaj, če kaj drugega pali, se pol prilagodiš set, ampak ponavadi se sestavim muzike lepo po vrsti, ki grem not, ki grem ven, to je to, no, pač ker predtem sem freestyle ful, pa se še znam freestylati, samo mi preveč časa vzame, včasih mi je vzelo preveč časa, ko sem si pač muzike, veš kaj, skozi sem bil v ekranu, nisem bil s valjda. publiko, jaz sem ful rad s publiko, ne. Ja, ja. Ampak zdaj sem tu ugotovil, recimo, ko smo imela kaski z Kaneom, sem večinoma pol freestyle, ker sem že recimo vedel, kjer je komad bo naslednji, pač pol avtomatiziraš to in imaš že v glavi lahko vnaprej celi set. Ja, ja. Tako da ja, ampak na začetku pa ja, pač če imam kaki res pomemben gig, si vnaprej pripravim, ker tam ni place for mistakes, moraš dati 100% od sebe, ker ne veš, kdo posluša, ne. Nimam pa nikoli, da bi pre-recordal ali pa kaj. Ja. Naprej imam pač pripravljeno, to je to, zdaj pač, če komu ne paše tako delati, ne paše me, jaz najdem neki svoj sistem. To je važno. Ja. Najbolj nora reakcija publike, ki si jo doživel na nekem gigu. Ena mi je modr, če govoriš zelo narodno. Ena mi je modr, ja, to je bilo najbolj insane, ja. To je bil tak najboljši nastop, ali si imel kak boljši nastop? Pač ni zdaj tako, da je moj najboljši nastop pa experience je bil, ko smo imeli z Kanom na Štuku. All night long, zaradi tega, ker je pač energija je bila drugačna, folk je zaradi naju prišel, razumeš, in je bila neka drugačen vibe, je bil, vsi smo bili nekako povezani. Najbolj fukeno, ki pa sem nastopal, je bilo na Velenju, ko je bil Holy Priest. To sem Tam je bil, bila ja. tudi najtežja publika, se mi zdi za prebrati. Pa v bistvu vse posod, vsak nastop ima svoje čare, realno, tako da vse posod mi je okej, no, res. Ki pa se kakšna kriza zgodila na kakšnem nastopu, pa kaj tega, da ni bilo tako speljano gladko, kot si mislil, da bo šlo. Ko smo bila z Modzem v Švici,
Tam jaz pač vedno ponovadi pač trezno rolam, ne. In tam pač, ker se dolgo nismo videla z Mozejem, smo pač malo preveč spila in je bilo malo pofejlano, ampak ni bilo tako hudo, no, ampak je pač Se zgodi. vseeno je bil funny experience, ne, ampak ponovadi pač ja, vedno se držim tega, da trezno rolam, mogoče pivo, 2 pred setom, max, to pa je to, no. Tako da, ne vem, drugače ni bilo nikjer tak, oziroma, samo ne zdaj tu, to je bilo takrat, ko sem že začel rolati, ko so me, prvič, ko sem šel na štuk rolati v glavno dvorano, en je odpovedal in sem jaz še v lifeu nisem na playere rolal. In mene je dal pred folk, koliko je bilo, 900 folka, ne, in jaz rolam, pa stisnem Q, pa se vgasne muzika. To je tako najslabše. Pa tu zgodilo se mi je, ko sem snemal live set v Resetu, zadnja pesem je bila, vse je bilo popolno posneto in jaz, ko sem nekaj frcno sem izklopil mešalko dol. In se je vse vgasnilo, na zadnji pesmi, ko sem live set Mešalko, posnel. kakiro mešalko si imel? Pač Ni taki, ponavadi ne, tako taki zadaj gumb. player je bil, ampak pač mikser je bil, ne, in tam je bilo, tam imaš za obrniti gor je za Aha, kanale, ja, CD ja, line vem, to ja. in sem jaz to frcnil na CD line in je samo se, direkt na dropu se je to zgodilo, tema, zadnji komad. Moj bog. Ampak hvala Bogu ni bil to nastop, pač je bil neki blooper fail, ampak ja, pač vse posod se napake dogajajo, samo pač to pomeni, da si človek, ljudje Ja. pač delamo napake, nismo Nisi roboti, robot, ne, ne. ja. Kako vidiš slovensko tehno sceno zdajšnjo, trenutno? In kaj bi mogli popraviti, če te kaj moti, oziroma kaj se dogaja? Kako bi rekel, zdaj to, moram paziti, kaj povem, ne. Okej je, v redu je scena, rastemo oziroma se izboljšujemo. Mogoče bi lahko bilo več podpore glede enih stvari, drug do drugega, pa manj šimfanja, pa več bi si lahko pomagali, pa stopili skupaj, ker vsi pač delamo eno, ne. Ampak pač hvaležen sem, da sem lahko bil v Sloveniji, samo moja zdaj bolj jaz bolj zdaj ciljem na tujino. Ampak ja, ne bi zdaj tu preveč o slovenski sceni govoril, zato ker pač vse veš, pač ne smem kaj povedati, nočem niti povedati, nočem nič slabega govoriti, ampak bom rekel, overall je okej, sem zadovoljen. Kaj pa v tujini? Kak pa je v tujini? Ja, v tujini je pa bilo, Nizozemska, tam je res vrej, bila pa Italija bila zdaj tu je ful vrej. To sem videl, se vidi Ljudje so tako ful različni, no, res ful so vrej. Pa v Švici so bili ful vrej ljudje, ampak nizozemski folk, njim se res ve, da so zaradi kulture tam, pač oni res uživajo v glasbi, no. Ampak kaj pa mi je bilo res posebno, ko sem rolal v Švici, je pa bil no phone policy in ti ne veš, kako je bilo nerealno videti folka brez telefonov, samo uživajo. Niso smeli imeti telefonov, pač kamere ven, noben ni snemal nič in je bilo brutalno. To so jim pobrali telefone? Ne, kamero, preko kamere ti zalepijo stiker, ne, in je bilo bolano. Pa to si ljudje niso dali dol ali pa? Ne, če je moja je hotela nekaj posnet, pa so ji kuj dali telefon, pač ne pustijo, da snemaš. Ne, no phone policy. Folk se ful drži tega, pa vse je prav tako, realno je res fajn, da priješ tja, da uživaš, da ni to tega tvojega, da ni nekega tam TikTok influencerstva pa snemanja, pa to se nimam nič proti ljudem, glej, naj uživajo v glasbi pa vse, samo je pa nekak drugačen experience, ko vidiš pač dobesedno ni telefonov gori, ampak vsi uživajo, ne, to je res fajn. Kateri artisti, umetniki ki so te najbolj inspirirali, kateri so bili, pa s katerimi bi zdaj sodeloval? Restricted mi je ful vredi, najbolj me je inspiriral Niko Moreno sem začel, pa Karf, sicer so ga zdaj cancelali, nažalost. Azira sem ful poslušal, pač tak na začetku, to te začetke, Sarah Landry, v bistvu vsak po malem. Vsak mi je bil po nekem všeč, ampak tak dejansko kdo, na koga bi lahko šel 100-krat, pa 100-krat bi ga lahko poslušal, je Only Numbers, so Only Numbers, Fantazen, Kuko ima brutalne sete, Niko Moreno, Azir ima ful vrije energijo, pa no, koga sem še hotel čuti, le zdaj mi je z glave padlo. Dobro, Karva ni več, pa Vendex je ful, jaz imam Vendexa ful rad, mi da smo v kontaktu, ful je vrije, imam že 3 njegove kartice, tudi sem dobil, imam eno tam se mi zdi, tako pol pokažem. Vsi so dejansko vrije, res. Folk misli, da to ti artisti, recimo, ko so kao večji, da so puni ega, ne, pač ni res. Jaz sem bil lani, sem dobil, lahko potrkam, hvala Bogu, T78 mi je dal, ko je bil Verknip Zrče, mi je dal backstage access, ne.
In sem tam bil dobesedno, pač jaz sem prišel tja in tam Siklo, Fama, to, vsi so bili tam na kupu, tako dobesedno v krogu, Vincent, vsi so bili. Si šel z njimi, ja, si se imel z njimi? Ja, veš kako so, in to mi je najbolj všeč, vsi so tako Nice. na chill, ti pomagajo, res so vred, se pogovarjajo, s tabo čisto drugače, kako si predstavljaš nekoga, ko je kao famous, ne. Ono, recimo, ne vem, bili smo, ko je Fantazm Klauso, sem bil zadaj pri zvočnikih, pa prije owner, torej tisti lastnik od Vreknipta, pa mi prije z vodko, pa mi začne vodko v usta sipati, vsi so res na chill. Takrat je Novak prišla glih, ja, to. Aha, ja, vem, ja. Tako da res, pač neka velika, tak vres, vsi se podpirajo, doben se ne krega, tako recimo se znajo eni ljudje kregati, pa fašije, pač res je oni nice community, no. Res so me presenetili vsi. Če ne bi bil DJ, kaj bi bil? Če ne bi bil DJ, kaj bi Ja. bil? Ali producent? Po mojem bi ostal tu, ko sem reševalec ziher. To mene ful veseli, tako da jaz obožujem delo z ljudmi. Super. Nekaj To je takega, vrej, tako rajamo. nekaj takega ali pa neke, mogoče bi kako firmo imel nekaj v zvezi z zdravjem, nekaj takega. Kaj te najbolj spravi ob živce v industriji te elektronske scene? Glasbeni? Ja. Aha. Ja. Ne zdi se mi fair, da gledajo večinoma tudi do drugih promotorji oziroma ti, ko iščejo artiste, da gledajo večinoma na ljudi, kjere bukajo, ne? Koliko imajo pač kak so njihovi social media stati oziroma koliko lahko prinesejo tja, ne? Pa kart prodajo, da ne gledajo v bistvu kak ti priješ tja performance, show talenti. Samega umetnika ne gledajo. Ja, pač to je problem, zato se tudi vi pač, ko hodim recimo na kakšne festivale, pa to, da tisti, ko so kao zvezde, pač dejansko eni pač katastrofa, ono res, da se vidijo, da jih samo zaradi cash, pač zaradi promocije bukira, ampak po mojem se bo to počasi začelo obračati. Ker realno, recimo, ne vem, priješ ti na neki show, nisi zdaj neki veliki artist, pa narediš nerealno daš od sebe res bolano odrolaš, bo se ime začelo krožiti in tako počasi bi se prebijal, razumeš? Iz usta v usta, pač z roda v kao, pač dobra beseda v dobro besedo, ne. In tako se mi zdi prav, ne pa zdaj pač, aha, gled, on ima 600k followerov, lahko prenese koliko toliko kart, prej njega bomo bukali. Jaz sem že dobil screenshote, ko so hoteli bukirati mojega kolega in so mu eni napisali, ja, sorry, nisi vreden toliko pa toliko, zaradi tega, ker fiks ne boš toliko pa toliko kart prodal in te ne bomo bukali. Veš, take stvari imajo. Vse razumem, gledam na profit, samo morajo tudi gledati, kaj dejansko folk hoče, oziroma da se pač da priložnost. Ja. To je bila naša 4. oddaja Flowcasta. Hvala, da ste poslušali. Hvala, Raski. Malenkost, hvala za povabilo. Se vidimo.